Izkoristite priložnost, ker zdaj polovico plača Okmax. Naročite nove čevlje Comfort za prosti čas in prihranite kar 50%. Zdaj so lahko vaši za samo 24,95 evra. Dolgotrajna uporaba nekakovostnih čevljev s tankimi podplati pogosto povzroča bolečine med hojo, lahko pa pride tudi do deformacije stopal. Pozabite na bolečine, obujte udobne čevlje Comfort za prosti čas in spet zakorakajte samozavestno. Izpopolnjen zaobljen podplat bo vašim nogam zagotovil še boljšo razporeditev telesne teže, oporo in blaženje udarcev. Pridružite se več kot 5 milijonom zadovoljnih uporabnikov čevljev Walkmax in si zagotovite udobno obutev in lahek korak zdaj, ker pol plača Walkmax. Čevlji Comfort za prosti čas združujejo brezčasen, vedno aktualen slog Superg z izjemnim udobjem, ki bo izboljšalo vašo držo in krepilo vaše mišice. Naraven platnen material omogoča boljšo zračnost čevlja in tako pomaga ohranjati vaša stopala suha tudi v toplih dneh. Privoščite svojim nogam počitek z izjemno udobnimi čevlji Comfort za prosti čas. Izjemno udobje, izjemen slog, izjemno počutje in to za polovično ceno. A to še ni vse. Privlačne in udobne čevlje Comfort za prosti čas lahko zdaj dobite v novih modnih barvah. Modri, mornarsko-modri in rdeči. Pokličite zdaj in čevlji Comfort za prosti čas bodo vaši za samo 24,95 evra. Polovico plača Walkmax. Naj si vaše noge odpočijejo v udobnih in privlačnih čevljih Comfort za prosti čas. Zdaj jih lahko naročite za samo 24,95 evra in prihranite kar 50%. Pokličite brezplačno številko na zaslonu, kliknite spletno stran, obiščite naše prodajalne ali naše prodajne partnerje še danes.